Planinski vesnik 1980. Septembrsko sonce. Ni bilo več zgodaj, ko smo se znašli pod steno. Sonce je že oblivalo dolino in bo znatno hribovil na njim. Dosegla je že tudi vrh zelenega hriba, desno od Viša. Po meliščih in travah smo prišli do snežišč, kjer so nas objele velike sonce gora. Bile so hladne, sneg pa je bil trd, da je škripalo pod nogami.